A leš, kako neumen moraš biti, da dejansko verjameš, da je to človekova pravica in ne resna duševna bolezen. Mnenje. In tvoje mnenje je grdo kot hudič. Mislim, da si grda kot hudič. Ali mi res poskušaš povedati, da gibanje za transspolne osebe verjame, da naj bi jaz to gledala in mislila, da je to ženska? Vsem vam se je popolnoma zmešalo. Trenutno imam v komentarjih kup trans oseb, pri katerih ni očitno, da so trans in ki želijo ugajati. Mi pa pravijo, da zaradi tega, ker sem to, kar sem in delim svojo izkušnjo, delam družbo slabšo za vse nas. Naj vam povem, da ste izjemno privilegirani, če pri vas ni očitno, da ste trans. Nismo vsi pripravljeni živeti po pričakovanjih družbe, spolnih normah in lepotnih standardih. Poleg tega je lepota več kot le vide. Vse je ja. Popolnoma imaš prav, razen majhne težave, da mislim, da nimaš ničesar od tega. Nič. Ne lepote navzven in žal tudi ne lepote navznoter. Tudi glede mnenja. In tvoje mnenje je grdo kot hudič. Imam kup trans oseb, pri katerih ni očitno, da so trans in ki se trudijo ugajati. Vidiš, ko sem gledala ta video, ki ga je objavila J.K. Rowling, v katerem govori o tem, da ta moški misli, da je ženska in zato, če karkoli rečeš proti temu, si ti transfobičen problem. In zdaj, ko želi biti ženska, lahko postane ženska in preprosto vstopi v ženska okolja itd. In seveda dobi veliko kritik, ker vedno izpostavlja te transspolne zadeve. Ampak bila sem prepričana, da je to ena anomalija, nekakšen nor video, dokler nisem malo bolj pobrskala po internetu. In ugotovila sem, da žal, mi edini, mislim, kdaj smo bili sploh zmanipulirani, da smo začeli verjeti, da je to pravica, za katero bi se morali boriti na račun žensk. Ime kot resno duševno zdravstveno težavo. Moje oči, moje uboge oči. Kaj za vraga je to? Oblečen je kot prašič. Alona, sploh ne vem, to je noro, ti posnetki so nori. Ampak zdaj ti kažem res ekstremne, zelo neprijetne vizualne stvari. Nevarnost tukaj niso te ljudje, ker upam, da lahko vsak pogleda to in si misli, da tam nekaj res ni v redu. Ja, klical te bom, kakor želiš, samo zato, ker me je strah, da me boš pretepal. Ampak ljudje, ki dejansko mislijo, da ima njihovo gibanje legitimnost do te mere, da bi se te stvari morale prodajati otrokom in ja, prodajajo se otrokom, do tega bomo prišli takoj, mislim, poslušaj. Ali izgledam kot moški? Ja. Zdaj ti bom nekaj povedal. To te bo osupnilo. Mimogrede, tudi ti zveniš kot moški. In ne boš mi verjel. Ne izgledam kot moški. Mislim, kot ženska. Imam nekaj novic zate. Ne moreš me videti. Vidiš trans osebo. Moj bog. Imam značilnosti, zaradi katerih bi nekdo to opazil. Mislim, da so jim ob rojstvu določili moški spol. To ni isto, kot izgledati kot moški. Vsa ta stvar z določitvijo moškega spola me spravlja ob pamet. Ti si določil moški spol. Ti si bil tisti, ki se je rodil. Ti si se rodil kot moški. Ti si tisti, ki določa. Ni ti bilo določeno od nekoga drugega. Ti si tisti, ki določa. Tvoja biologija ti je določila, da si moški. In kot je določen moški spol, si vedno moški. Ne glede na to, koliko se pohabljaš, je to pač nesrečno. Vedno si moški. Običajen moški, normalen moški, zdrav moški, duševno zdrav moški. Ne, absolutno ne. Nikakor. Morda zelo poženščen moški, morda moški, ki si res želi biti ženska, ampak nisi ženska. Tudi če si izmisliš kakšno neumno razlago besed, ki nimajo smisla, da bi me prepričal, da nekaj vidim zato, ker sem rasistka. Ne, vidim moškega oblečenega kot ženska. To vidim. In to vidijo vsi, ker to dejansko vidimo. To je dejstvo. Ali si pozabil, kako izgledajo moški? Ne, nisem. Ali pa ne vidiš osebe, ki ti je predstavljena? Vidiš samo mojo demografsko skupino. Ne. Jasno te vidim in slišim, človek. Vidim te in slišim te. In vem, zagotovo, da nisi ženska. Ampak poslušaj tole. K otroškemu vidiku bomo prišli čez trenutek, ker je to res zaskrbljujoče. Pravzaprav so šli tako daleč, da verjamejo, resnično verjamejo v to, da se morajo boriti za svoje pravice. Nimajo dovolj pravic. Večina jih sploh ne ve, o katerih pravicah govoriš. Dejstvo, da je to duševno nezdravje postalo človekova pravica, je samo po sebi pomanjkanje človekovih pravic. Ampak to je racionalna razprava za drugič. Mislim, da ne morejo slediti.
Torej, ali si trans ženska? Da. V redu, katere pravice misliš, da jih kot trans oseba izgubljaš? Oprosti? Katere pravice misliš, da jih kot trans oseba izgubljaš? Počutim se, kot da še vedno živimo v svetu, kjer napredujemo, ampak mislim, da je še vedno veliko stvari, ki bi jih lahko naredili. Naj uganem. Nimajo pojma, o čem govorijo, ker z njimi ni vse v redu. Seveda, da smo enaki kot vsi ostali. Naprimer kaj? Moramo poskrbeti, da vsi ljubijo druge takšne, kot so. Res je, in tudi, če nekdo potrebuje pomoč, jo dobi. Ja. Če imaš nekoga rad, skrbiš zanj in mu ne dovoliš, da počne nore stvari, kot je naprimer govoriti, da je ženska, čeprav to očitno ni. Medtem ko nas zdaj včasih obravnavajo, kot da sploh nismo ljudje. In katere pravice misliš, da jih trenutno izgubljaš? Katera je ena, za katero meniš, da si v nevarnosti, da jo izgubiš? Jaz nisem prepričan, mislim, da gre predvsem za to, da bi bil sprejet v širši skupnosti. Ja, v redu, pomagal nam bo. Torej, ta transspolna ženska pravi, da se bori za pravice, vendar dejansko ne zna poimenovati, za katere pravice transspolnih oseb se bori. Seveda Kar je lahko. precej zanimivo. Poglejmo, kaj pravijo komentarji, ker mislim, da moramo ugotoviti, kaj si poprečna oseba misli o tem. Če pogledamo najvišji ocenjen komentar. Kot ženska sem globoko užaljena z 28.000 všečki. Torej, Ja, ker je žaljivo. Dejstvo, da so pripravljeni širiti vse to, da nimajo pravic in podobno, ter da kradejo pravice žensk, ker jih vključujejo v šport in podobno, je problem sam po sebi. Mislim, poglej, oni dejansko resnično verjamejo, da izgubljajo človekove pravice, čeprav so jim bile dane preštevilne pravice, več, kot si jih zaslužijo. Katere pravice pa misliš, da trans Ljudje izgubljajo. Trans osebe si zaslužijo enake pravice, kot jih ima vsak drug človek. Mislim, neverjetno se mi zdi, da v današnjem času ljudje še vedno doživljajo diskriminacijo samo zato, ker niso normalni. Ni to. Gre za to, da je vse v zvezi s tem videti duševno nezdravo. In zakaj bi morale ženske, ki so normalne in zdrave in se nočejo obkrožati z grozljivimi moškimi, ki mislijo, da so ženske, in to je grozljivo, zakaj bi se morale odpovedati svojim pravicam? Tako preprosto je. To je tako, kot da bi rekli, da bi moral imeti pedofil pravice, ker naj bi šlo za to, koga lahko ljubiš oziroma koga ljubiš. Ne. Otroka je treba zaščititi. In ko imaš nekoga, ki je duševno bolan, običajno bi jih dali v ustanovo, da bi zaščitili druge ljudi pred tistimi, ki so duševno bolni, ker želiš zaščititi družbo. Ko imaš nekoga, ki uveljavlja pravice, ki neposredno škodujejo določeni skupini ljudi, takrat postane vprašljivo. Ne gre za to, ali želimo skrbeti za transspolne osebe ali ne. Gre za razumevanje, da njihove pravice nekaj stanejo. In ta cena so običajni ljudje. In to je srhljivo in narobe. In če mi ne verjameš, da je to srhljivo in narobe, mislim, samo poglej ta video. Prav? To je drag. Ni isto kot trans, ampak to je moški oblečen kot dekle, ki nastopa za majhne otroke. Majhni otroci. To je narobe in je srhljivo in neprijetno in mislim, da bi se vsi strinjali s tem. Tudi to je neprijetno. Veliko. Kdo ve, kaj se bo zgodilo. Ampak gremo naprej. Ste pripravljeni? V redu. Praktično vsakdo, ki ima vsaj malo razuma, lahko pogleda to in pomisli, da je nekaj narobe, če odrasel moški v ženski obleki rola pred majhnimi otroki. V redu. Zdi se kot napeljevanje otrok, zdi se neprimerno. To je nekaj, od česar bi starš, ki mu je res mar za svojega otroka, želel svojega otroka držati zelo, zelo daleč stran. To je preprosto prirojeno. To je naša narava. To je naše razumevanje. Moški. In poglejte, spet vemo, da obstajajo težave z duševnim zdravjem in to je samo ena zgodba. V redu. On, ta fant, se opisuje kot trans dekle, ki išče zabavo. In ubilje svojo mamo. V redu. Ampak nihče ne poroča o tem, da je trans, ker nočejo, da bi jih imeli za rasiste. In to je preprosto noro, če pomislimo na dejstvo, da je bilo pred nekaj leti NBC, ki so, kot vsi vemo, woke in nori, so bili proti transspolnosti, ker so mislili, da je to problem in glavobol. Tako je. In vse so bile dekleta. Ne bom gledala celotnega videa, ampak če pomislim nazaj, so takrat brez zadržkov govorili vse te stvari. Rekli smo, da bomo govorili o otrocih. In res želim govoriti o otrocih, ker trenutno v eni izmed šol v Minnesoti razmišljajo o uporabi transspolnih lutk, da bi otroke učili o tem, kako postati transspolni. In tukaj za me res potegnem črto. Če želiš gledati tiste starejše ljudi, ki so očitno bolni in se skušaš prepričati, da niso bolni, ter da moraš biti prijazna do vsake osebe, v redu, to je tvoja stvar. Kar izvoli. In lahko me imenuješ grozna oseba, kolikor želiš. Ampak če misliš, da bi tvoj otrok moral tako izgledati, ko odraste,
potem je nekaj narobe. In če misliš, da je v redu, da šole normalizirajo takšno vedenje ali skupnost ali družbo v imenu neke nišne, nore ideologije, si res nora. Pridejo z genitalijami, ki jih je mogoče odstraniti in nato zamenjati. O moj bog. Terapeutka na medicinski fakulteti Univerze v Minnesoti je za New York Post povedala, da so več kot desetletje razvijali te lutke. Cilj je pomagati otrokom, citiram, da spoznajo različne možnosti, kdo vse lahko so. Odvratno, prezirljivo, šokantno. Zakaj bi si katerikoli zdrav starš želel zmediti svojega otroka glede spola? Ena stvar je, če je nekdo zmeden, ampak zakaj bi se trudili izobraževati otroka že pri 4 letih? Vse, kar lahko rečem, je, da je to gibanje zlo. In za vse, ki v tem trpijo, mi je resnično hudo. Iskreno čutim veliko sočutja. Toda poskušati to vsiliti mladim, običajnim ljudem, ženskam, naši družbi kot celoti, kot da je to nekaj normalnega, to je zlo in napačno in to je treba javno obsoditi. Hvala za vašo pozornost glede te zadeve.